Kamo tu naprej, če že zdaj zažigamo obzorje? Kako od tu nazaj, če je papir več vreden kot smo mi? Tiho prepustim, naj me nosi nemirno morje. Mogoče me prav danes še zadnjič ohladi. Kaj je Souvenir Pop in kdo so Jokerji s tem novim albumom? Souvenir Pop je ogledalo časa, ki smo ga preživeli, bi rekel, povsod, praktično razen doma. So naši magnetki za hladilnike in večni spomini, zelo otipljivi in oprijemljivi, bi rekel. Kdo smo pa Joker Out? Joker Out smo pa isti ljudje, kot smo bili prej, ampak precej drugačni, ker če se stvari ne spremenijo, ostanejo enake in stvari so se spremenile in niso ostale enake. Wow. Ja. Filozofsko. To je citat mojega dobrega prijatelja Tilna. A res? Tilen Jan, živa Tilen Jan. Živa Tilen Jan. Nastajajo so pa v bistvu, kot si rekel, povsod drugje kot doma, ne? Tudi v Londonu. Za 2 meseca ste šli v London. Zakaj London? Zakaj ste šli ustvarjati prav tudi stran od doma, od te domačnosti, od udobja na nek način? Ja, London je, kar se nas tiče, zibelka rock'n'rolla in zibelka neke muzike, ob kateri smo odraščali in ob kateri so odraščali bendi, ki smo jih tudi mi poslušali mogoče iz naših prostorov. Tako da se nam je zdela nekako logična odločitev, da če gremo od doma, da gremo v to, bi rekel, evropsko džunglo. Tako da absolutno smo se prav odločili, ker smo prvič bili v poziciji, kjer smo se mogli malo znajti, pa kjer ni bilo, tako kot se reče, najbolj udobno. Zakaj smo pa šli od doma, Jan? Back to you, Tom. Back to you, Jan. Zakaj smo šli od doma? Ja, šli smo od doma malo iz cone svojega udobja, iskanja, inspiracije. Mogoče tudi hkrati, da postanemo malo bolj svetovljanski v glasbenem smislu. In na koncu smo ustvarjali precej, vsaj besedilno s prvimi 2 komadi je bil to precej tak nostalgičen material. Tako da po eni strani moraš iti tudi kdaj od doma, da vidiš, da je doma najlepši. Lesi ne bi bil nikdar posnet, če ne bi šel od doma. Nočas ti si moja muza, ja v ritmu tvoga bluza čuda, plešem bez prestanka. 3 jeziki, ne? Kako potem v bistvu se odločiš, da boš ustvaril v 3 jezikih? Vsi govorite 3 jezike verjetno, ne? Ampak vseeno, odkje ta ideja, da boste vseeno izdali v 3 jezikih? Ja, hvala, Jan. Zares sploh ni bila toliko ideja, pač v ustvarjanje plate smo šli resnično z namenom, da uživamo v tej muziki, ki jo ustvarjamo, in hoteli smo imeti na koncu izdelek, ki je nam všeč, ne glede na to, gre za take ali drugačne izdelke in kako bi se to odražalo mogoče na vtisu, ki ga bo dobilo poslušalstvo. Mi smo pač veliko časa preživeli govoreč tuje jezike in jaz sem veliko časa tudi razmišljal v teh 3 jezikih, tako da so se zgodbe pač zgodile tako, kot so se, in če bi šel spreminjati zgodbo, bi s tem naredil sam slabo, po mojem. Ste pa kaj zmedeni, ne? Glede na to, da v 3 različnih jezikih pojete, govorite, se pogovarjate s publiko? Jan? Ma ja, sej, hva pa vem, jaz sem zmeden brez jezikov, tako da ja, se ni nič spremenilo v tem smislu. Ja. Moram reči, da komunikacija je malo čuden občutek, je, ko govoriš v angleščini med komadi, potem greš kar naenkrat v slovenski song in ti ga praktično pač to, kar ti slišiš, popolno nazaj odpojejo v slovenščini, ampak se zavedaš, da čisto zares ga ne razumejo, mislim, vejo, kaj je, ker so šli prevesti, ampak ful enih, in potem pridem, ne vem, na Hrvaško in govorim pač hrvaško, pridem v Srbijo in govorim srbsko in je, ja, ful je zanimivo. Mi smo tudi nekje, pa ne spomnim se kje, ampak v nekem
v neki državi, kjer pač definitivno ne govorijo slovenščine, pa si pač zato, ker so vsi ostali, pač cela publika je pela v slovenščini, da si pa še ti tako neki začel govoriti slovenščine. Hudo? Ja, nisem vedel. Oni pa tudi tako. Ja. Govorimo o tujini, čaka vas v bistvu zdaj kar hiter turneja po Balkanu, v bistvu, ne, do novega leta, razprodan Beograd, skoraj razprodan Zagreb, to so v bistvu vse vaše številke. So nekaj, kar so desetletja slovenski glasbeniki lahko sam sanjali. To tudi prej, ste rekli, da podpisujete slovarje, učbenike, Finci vas čakajo na letališčih. Ne. Kako se v bistvu tudi mogoče kako je urad to ledino? Ne? Sem ta urad čisto drugačen. Moram priznati prvi. Kako je urad? Kako je urad? Kaj? Okay. Jan? Mislim, meni je to v bistvu ena najlepših plati tega našega ustvarjanja, da pač... Jaz smo še zmeraj na vprašanju. Da pač pridemo... Se upravičujem globoko za oranje ledine. Ne, reda. Da pridemo v neko državo, spomnim se, da bili smo v Kelnu smo bili in je nekdo prišel z zbirko pesmi Franceta Prešerna, če me lahko podpišem. Tako pač dejansko širimo tudi neke stvari, za katere sem imel do sedaj, oziroma do takrat občutek, da so rezervirane samo za Slovence in da jih samo mi razumemo. In potem pač vidiš Litvance, ki se jokajo ob nekem slovenskem besedilu. In je zelo posebnega, pač, nekaj zelo posebnega za nas kot Slovence. Jaz se v popolnosti s tem ne bi mogel nam struzga dodati. Res je postal veliko večji od tega, kar smo mislili, da je lahko sploh. Vaš ta nek meteorni vzpon se začel 4 leta nazaj, nekako 2020, ne? In mogoče najlepše in najslabše stvari, ki so se zgodile v 4 letih Joker Out, v zadnjih 4 letih. Pa jaz bi rekel najlepše muzika, definitivno, pač vsa muzika, ki se mi je zgodila. Najslabše pa za band bi pa rekel, da mogoče ta ko rata vse skupaj zelo resno pa zelo naporno, se pač hočeš nočeš zgubiti ta neka iskra in nedolžnost in zagon. Tako da mogoče ta moment, ne, da pač vse skupaj postane malo bolj, bi rekel, resno pa pač turobno. No. To ste prebrodili? Ste nazaj lepo, ni več tako turobno? S tem se skozi boriš. Ne. To je pač, danes si umetnik, jutri si podjetnik. Pač. In to je to. Še kaj za... Ne, kako ti gre SP, pa to ne. No, ja. Bi šlo boš, če bi 2 tedna nazaj v Bitcoin vložil. Vsem bi šlo bolj. Ja. Mogoče to, da se najslabše, pač tudi vsake take stvari je nekaj lepega, ampak spremembe odhajanja ljudi, ja, pač 2 leti nazaj, pač nas basist Martin takrat rekel, da pač druge stvari v življenju pač, da mi hoče dati prioriteto in pač bo to za vse nas zelo težko, ampak potem smo spoznali Naceta, ki je tudi ta srečka.